Marljivi kot čebele pa so dijaki šolskega centra Krško-Sevnica. Letos so se udeležili že dveh tekmovanj, z obeh so se vrnili z lepimi uspehi. Konec marca je v Ljubljani potekalo tekmovanje za elektrotehnike, elektrikarje in računalniške tehnike, na katerem so zasedli drugo in peto mesto. V Velenju pa sta nekaj dni kasneje dva dijaka postala prva državna prvaka iz poznavanja pametnih inštalacij po standardu KNX. Sta res veliko truda in dela vložila, da sta preigrala vse scene, se naučila programiranja, vezav, ker to je pač zahtevna naloga, ki se v šoli dejansko ne izvaja, ampak morajo sami dijaki zelo veliko svojega truda vložiti, da potem lahko na tekmovanju te naloge rešujejo. Znanja, potrebnega za tekmovanje, ni v učnem načrtu. Za laskavi naziv pa sta dijaka morala prikazati. Se pravi, parametriranje teh luči, leta, dimanje luči, scena. Konkurenca bila kar močna. Tekmovanja so se namreč udeležile ekipe 10 slovenskih šol. Lahko se pohvalimo, da smo tekmovanje zapustili že po 2 urah. Tekmovanje je trajalo 3 ure, tako da smo kar hitro končala glede na konkurenco. No. Sami smo se pripravljali recimo dobra 2 meseca. Nik in Žiga pa sta v Ljubljani zastopala krške barve na tekmovanju elektrikarjev in zasedla 2. mesto. Imeli smo časovni rele, pa relejčke smo mogli povezati na žarnice pa stikalca, tem pa mogli po postopku časovnem delati. Za pripravo na tekmovanje sta morala žrtvovati obilo prostega časa. Midva sma zdaj trenutno na praksi bila, pa sma pol 3 tedne vsak ponedeljek sma prihajala v šolo, ne? Po cel dan pa sma pač trenirala, ne? Pa nam je kar dobro šlo, no, sej sma hitro razumela. Odličnih uspehov svojih dijakov se veselijo tudi na šolskem centru Krško-Sevnica. Veseli smo, da dijakov, ki se tega udeležujejo, je veliko, vsako leto več, na različnih področjih, od matematike, slovenščine in teh osnovnih predmetov, do športnih tekmovanj in seveda posebej veseli smo za našo šolo. Je to vendarle posebna značilnost, da nastopamo tako na področju strojništva, elektrotehnike in računalništva. Odlični rezultati na tovrstnih tekmovanjih prispevajo tako k popularizaciji deficitarnih poklicov, kot tudi k odlični promociji celotnega šolskega centra, še pove Pavlovič.